Lepo pozdravljeni, prijatelji. Nadaljujemo z vprašanjem Franka iz Argentine. Da bi študiral kabalo efektivno, kako naj se znebim vseh iluzij, ki nam jih posredujejo znanstveniki? Ne rabite se znebiti iluzij. V stanju, v katerem smo, to niso iluzije za nas, temveč to so znanstveniki in znanosti. Vse to ostaja tako, kakor je, kakor smo govorili v lekciji glede ni nikogar razen njega, da nimate nobene sodbe razen glede tistega, kar vidite z vašimi lastnimi očmi. In zaenkrat je to naša realiteta. In torej gledamo izvore za vso to realiteto in vsaki rešimoje, ki se pojavljajo, jih povezujemo z izvorom. In tako se zadeve res spremenijo, vendar drugače, kakor vidite, tako je. Torej, ne rabimo se znebiti ničesar. Zato, da se res znebimo, se moramo efektivno učiti kabalo in potem bomo pridobili novo vrsto percepcije. Zaradi tega se ne rabite ukvarjati s tem, kako bi kaj ukinjali, kaj je dobro. Ukvarjajte se samo z svetlobo. To je naša odgovornost. Pojdimo na naslednje vprašanje Franka iz Argentine. Kako naj to novo vrsto percepcije razložim ljudem? Čutim, da me bodo vrgli na grmado zaradi herezije. Torej, to je še najmanj. Lahko tudi vrtajo pod vašo sobo. Ravno, torej v naši percepciji realitete je veliko gradbenega trušča. Naši prijatelji namreč gradijo nadstropje pod nami in delajo. Naši prijatelji rekonstruirajo to novo nadstropje, torej oprostite nam. Torej tega ne razlagate ljudem, Frank. Ne ljudem, ki niso zainteresirani v kabalo, religioznim ljudem. No, to je vaše. Če ljudje želijo priti in študirati kabalo, jim lahko date knjigo, lahko jih pokažete našo internetno stran, vendar ne razlagate ljudem, kaj vidite. To ni nič, to je vse v vašem egu, to je stvarnik, imate rešimo, kajti zmedli boste ljudi in jih boste prestrašili in tudi vas in oni se bodo začeli kregati z vami in boste zmedeni, kajti nimate še masaha in potem vsakdo vpliva na vas. Torej, zaradi tega ne počenjajte tega. Naše priporočilo je, da ne delate tega. Gremo ustvarjanje povezave. Študent iz Konga. Torej, sedaj smo pod masahom. Kako naj se povežemo z drugimi ali prijatelji? Ne moremo se povsem povezati z njimi. Ne moremo se povezati, vendar to so reči, ki jih rabimo razodeti. Da bi imel masah, moram imeti željo po masahu, po korekciji. Kaj je to? To je neki zaslon, kakšen televizijski zaslon, Samsung zaslon ali raven, v krogu, filmski zaslon. Torej, rabim povečati željo po duhovni poti. Za to se gre. In kako se povezati s prijatelji? Če se ne bom povezal z pravilnim okoljem, kako bom razvil željo nasproti duhovnosti? Sedaj, kako študent, čutim, da cel svet gre proti tej poti. Vsakdo mi govori, kaj dejansko delamo. Tudi če mi ne delajo, jaz občutim, da oni grejo v drugi smeri. Oni grejo po svojih poslih, torej jaz pa se moram priključiti v pravi izvor energije, kar je pravo okolje, kar so spisi kabalistov, jutranje lekcije, Rava Lightmana, blog, naše lekcije, naša Facebook skupina. To je okolje, iz katerega izraste sila, da zagotovo lahko
lahko iz tega, ko se bom z njim povezal, se bom lahko povezal s prijatelji, na najbolj enostaven način, ko se poskušam povezati z njimi, študiram z njimi, delim interese z njimi, torej preko teh enostavnih reči boste začeli razumeti in občutiti, kaj pomeni povezati. Se bodo zgradile globje zadeve. Torej, to je zadeva, o kateri smo govorili v poslednji lekciji, to je seminar, delavnica. To je najboljši način, kako lahko v našem svetu občutimo to pravo dejanje, torej precizno to pravo okolje, v redu okolje v našem svetu. Torej, poskusite to delavnico enkrat, dvakrat, mnogokrat. Kako odstranim ego v delavnici? Vržete, ne morete ga vreči stran. Ego je vse, kar imate. Vendar pa lahko greste ven iz njega in ga pustite za sabo preko tega, da poskusite občutiti prijatelje v centru skupine in ne občutiti sebe. In da ne občutite sebe. Torej, na tem treba delati, občutiti ego v delavnici, rabite občutiti, to je ego in kaj je proti njemu, morate imeti željo, da ga želite dati stran, morate razumeti, da ga ne morete vreči stran, ego, torej kakšno pomoč rabite, da ga lahko date stran. In to je vse, kar je zapisano v prvih vrsticah Šamati 1. To je proces, skozi katerega morate iti in to je čudovit proces. Torej, participirajte v delavnicah, recimo v jutranji lekciji so delavnice, imeli jih bomo tudi skupaj, v drugem semestru jih bomo imeli in na kongresu na koncu vedno delavnice. Študent iz Nemčije sprašuje, kako imeti konstantno, permanentno konekcijo. Moše, kako imeti permanentno povezavo. Torej, nanaša se na mene in njega. Permanentna povezava se doseže šele ob končni korekciji. Do takrat so pa samo dvigi in spusti. Kajti zato, da bi dosegli nov nivo korekcije, moramo najprej razločiti in doseči nasprotno fazo te nove stopnje. In še večji primanjkljaj povezave med nami. To ne pomeni, da rabimo sedaj iti v vojne med sabo in se sežigati. To so manifestacije ega v tem svetu. Vse, kakor gremo skozi ta stanja, so notranja stanja, kjer skrutiniramo naša čustva, želje, povezave med nami in preko tega skrutiniranja dosegamo ta stanja primanjkljaja povezave oziroma več povezave. To se imenuje notranje delo. Potem, ko dosežemo to največjo željo, ki jo dosežemo in največji primanjkljaj, iz tega potem dosežemo končno korekcijo in potem pridemo do permanentne povezave. Vendar tudi v tem primeru se še vedno to nanaša na voljo do prejemanja, kajti voljo do prejemanja ne izgine. To je vse delo, ki se nikoli ne konča. Franci iz Portugalske, ali je prejemanje od dajalca za dajanje srednja linija. In če ne potrebuje ničesar, komu dejansko dajemo. Če nimamo kaj dati, kako lahko kaj damo.
Ali je prejemanje od dajalca za dajanje srednja linija? Nismo še študirali srednjo linijo, zato ne vem nič o tem. In če stvarnik ne rabi ničesar, komu dajemo potem? Njemu? On potrebuje nekaj. On potrebuje nekaj. Prijatelji, to je mesto, kjer bomo razodeli stvarnika. Če nimamo nič za dati, kaj lahko damo? To so vse tako lepa vprašanja, čudovita. To je začetek, to je dejansko začetek drugega semestra. To so stvari, ki jih bomo študirali med svetlobo in posodo, med stvarnikom in stvaritvijo. Samo v par besedah bom vnaprej povedal. Stvarnik je dobri, ki dela dobro. In komu dela dobro? Stvaritvi, hotenju, želji. Da bi lahko dal to dobro, potem mora ta želja želeti te želje. Volja do prejemanja mora želeti to, kar stvarnik želi dati. Torej, da kvaliteta dajanja je tista, ki jo stvarnik želi dati. Jaz se želim izpolniti vse bolj in bolj. Tudi če si predstavljam, kaj je to kvaliteta dajanja, samo mislim, ja, dajte mi to, dajte. Kako dejansko lahko dajem? Torej, spomnite se, torej mati vam je želela dati neko juho in tudi sedaj sigurno jo še obiščete. Torej, to govorim na splošno. In ona naredi tako najboljšo juho, sigurno najboljšo juho v Portugalski. In če tudi ne marate tako zelo njene juhe ali niste lačni, pridete do nje, ona reče, ja, naredila sem ti juho. In ona ne rabi ničesar od tebe. Vendar kaj lahko date? Lahko ji date vašo željo, da ona izpolni njeno potrebo dajati. Torej, preko tega, ko to sprejmete, tako ji date nekaj. S tem, da sprejmete njeno juho. Torej, dejstvo, da nekdo ima nekaj in drugi nima, to nima nobenega opravka z prejemanjem ali dajanjem. Veste, lahko nosite kovček portugalskega prvega ministra in kdo se bo občutil izpolnjenega, on ali vi.